Senta Javnik prihaja iz Inštituta za zgodovino medicine in je po svojem interesu in študiju etnologinja. Tako da je zanimivo, kako gleda na zdravstveno in problematiko otrok. Zato jo prosimo, tako kot vsakega, 15 minut se predstavlja, na to bi pa v enih 5 minutah pa imeli tak kratka kakšna vprašanja na predavateljca. Hvala lepa, izvolite. Hvala lepa za besedo. Najprej lep pozdrav vsem skupaj. V svojem prispevku obravnavam zdravstveno vzgojo otrok in sicer v stoletnem obdobju, to je čas od polovice 19. stoletja do polovice 20. stoletja. In sicer pri tem se opiram, imam v precepu in analiziram vsebino člankov, ki so bili pisani predvsem strani zdravnikov in so bili objavljeni v dnevnem časopisju, v strokovno-ponudnih revijah, v izobraževalno-ponudnih publikacijah in so obravnavali zdravstveno vzgojo otrok oziroma so se na kakšenkoli način dotikali te problematike. Pri tem sem želela pokazati predvsem na ideje, ki so v ozadju, na katere so se slovenski zdravniki pri zdravstvenem vzgoji otrok, na katere so se opirali, iz katerih idej so izhajali, kam so jih te ideje vodile. Potem sem želela pokazati na vse segmente življenja, v katere je zdravnik za zdravstveno vzgojo želel poseči in je posegal. Kakor sem tudi želela pokazati glavno srž problema zdravstveno vzgoje otrok, se pravi, kaj so bile tiste teme, na katere so zdravniki najbolj opozarjali. Zakaj sem si izbrala tako širok časovni okvir, stoletni časovni okvir? In sicer predvsem zaradi tega, ker je sredi 19. stoletja se v slovenskem prostoru sploh prvič pojavijo članki s to vrstno tematiko v slovenskem jeziku, se pravi, da so neposredno nagovarjali slovenskega bralca. V tem času, v tem obdobju stoletnem se zgodi tudi intenzivni razvoj medicine in seveda tudi družbe, ki sta nenehno med sabo prepletene in medsebojni soodvisnosti. Zaključim pa sredi 20. stoletja zaradi tega, ker se po drugi svetovni vojni zgodijo pomembne spremembe v delovanju medicine, kar je posledica njenega hitrega in intenzivnega razvoja, kot tudi razvoja družbe, in kar se odraža tudi v zdravstveni vzgoji otrok, katere učinke potem lahko vidimo in spremljamo še danes, kar je vredno nadaljne obravnave in komentiranja. Zdaj, če želimo razumeti zdravstveno vzgojo, pomen in vlogo zdravstvene vzgoje otrok, moramo vsaj v grobem poznati zgodovinsko dogajanje v medicini. In sicer medicina je od nekdaj imela zelo pomembno vlogo v družbi. Če se ozremo nazaj k starim Grkom, je medicina bila družbeno koristna praksa, se pravi, da je spadala v okvir etike skrbi zase. To pomeni, da medicina ni bila zvedena samo na tehnike in prakse zdravljenja, ampak je vsebovala in posedovala znanje, ki ga je posredovala, da je določala pravila za način življenja. Torej, medicina je že od nekdaj soodvisna, vsebuje to soodvisnost oblikovanja samega sebe in pa skrbi za se pravi, pravila, ki za življenje določa medicina, je njena konstanta skozi zgodovino. Razlike so samo v tem, kako intenzivno je prisotna vpeta v neko družbeno telo v določenem času. Zdaj, prelom se zgodi, bistven prelom v medicini se zgodi v 18. stoletju oziroma z razvojem kapitalizma, ko medicina konkretno razširi vlogo, pridobi na moči, postane vplivna za družbo v družbi. Kaj se torej zgodi z začetkom z razvojem kapitalizma? Z
država oziroma družba spozna, da je za njeno delovanje pomembna aktivna populacija. To pomeni, da aktivna populacija mora biti zdrava. In s tem medicina konkretno razširi polje svojega delovanja posameznika na družbo. In s tem prevzame tudi vlogo določanja norm in odklonov od norm. Posledica tega je, da nastane nova disciplina, to je socialna higiena, ki postavlja higienske standarde in pravila, ki določa za celotno populacijo. Da pa družba oziroma ljudje ozavestijo potrebo in pomen higiene oziroma da jo začno prakticirati, to pomeni, da mora biti medicina v osnovi vzgojna. Se pravi, da vcepla v ljudi, da poleg s tem, ko prakticiramo higieno, poleg večje telesne odpornosti povečujemo tudi krepost. Zdaj za socialno higieno je potem bistvena tudi zdravstvena propaganda, to pomeni zdravstveno izobraževanje, prosvetovanje ljudi. Pri tem so se zdravniki opirali na različne medije skozi čas, v katerih so nagovarjali ljudi, jih izobraževali, kakšne so pravila, higienska pravila in higienska vzgoja. V tem času velikih sprememb v medicini in v družbi izstopi tudi zaščita otrok. In s tem, ko država spozna koristi, ki ima zajemno zaščita otroka, tudi zdravnik dobi vlogo v vzgoju otroka. In s tem to pomeni, da v vzgojo otroka vstopi tudi telo. Se pravi, to razsvetljensko načelo, da je treba poleg duha vzgajati tudi telo, se ponovno živi ta soodvisnost telesa in duha ponovno pride v spredju, kar zapiše Loke v svoji odmevni knjigi, nekaj misli v svoji, že v samem začetku. Zdrav duh v zdravem telesu je ključna osnova za srečo v življenju. Tako v 19. stoletju medicina začne postavljati vedno več pravil o zdravstveni vzgoji otrok. Zopet se rodi nova disciplina, to je šolska higiena in znova poklic šolski zdravnik, ki pa ima vlogo nadzorovanja. Se pravi, da spremlja zdravstveno stanje otrok in jih nadzoruje, ima vloge zdravljenja otrok. Se pravi, da medicina začne počasi posegati v družino. Ključna povezava je potem seveda zdravnik mati in zdravnik učitelj, se pravi bakterija, na katero posreduje, prenaša znanje, ki ga posreduje otrok. V 19. stoletju se tako tudi pri Slovencih srečamo z idejami in pobudami po zdravstveni zaščiti otrok. O neki organizirani zdravstveni zaščiti otrok v slovenskem prostoru ne moremo govoriti, tako da so samo časopisni članki vezani na temo zdravstvene vzgoje otroka in zdravstvene stanje otrok so edino, kar obstaja v tem času v slovenskem prostoru glede zdravstvene zaščite. Se pravi, vse je na idejni ravni. Pri tem vidimo, da so slovenski zdravniki povzemali ideje iz evropskih bazenov medicinskega znanja, predvsem Dunajski bazen, ki je bil v tistem času tudi center pediatričnega znanja v Evropi. Prav tako vidimo pri slovenskih zdravnikih, da je prisotna ta razsvetljenska miselnost, razsvetljenska ideologija, se pravi, da je vzgoja disciplinatorna, treba je vzgajati z disciplino duha in telo. Recimo, načelo vzgoje razsvetljenske ideologije je, da le z disciplino in z drilom lahko otroka vzgojiš odgovornega posameznika, ki bo znal samostojno in svobodno se odločiti in ravnati v družbi. V samih člankov, kar se tiče vsebine, v spredje prihaja predvsem najbolj pereči problemi zdravstvenega stanja otrok. Vemo, da je bila splošna umrljivost otrok v 19. stoletju in potem do sredi 20. stoletja zelo visoka, tako da so se predvsem ukvarjali z pravilno prehrano, z pravilno nego in higieno otroka, saj so nepravilne prakse, te prakse imele za posledico tudi zelo visoko umrljivost. Vse te teme, kar se tiče pravilne higiene otrok,
prehrane. Poleg tega so zdravniki opozarjali tudi na mazaštvo in preživelje, ki sta bila prepojena takrat za zdravstveni vzgoj otroka. Vse te teme zdravnikov ostajajo skozi prvo polovico 20. stoletja enake. Razlike so samo v tem, da se ta intenzivnost zdravstvenega izobraževanja povečuje in širi. Se pravi, da se vedno več začne objavljati teh člankov, vedno več publikacij se začne izdajati. Večje spremembe se zgodijo tako po prvi svetovni vojni, ko družba nas vse bolj prevzema odgovornost za zaščito otroka. Se pravi, Ustavo Kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev vse zapiše, da je država dolžna poskrbeti za primerno zaščito materi in otrok. S tem medicina vse bolj posega v družino, zdravstvena vzgoja in zdravstvena oskrba postaja tudi vse bolj institucionalizirani, se pravi, ustanavljajo se posvetovalnice, kjer izobražujejo matere, kako pravilno hraniti in negovati otroke. Kako sem že prej povedala, so ene določene teme so ostajale ves čas enake, prihaja pa do razširitev vsebin zdravstvenih vzgoji. Se pravi, da zdravnik ne piše samo o zdravstvenem vzgoju otroka, ampak posega in piše o vzgoju otroka, o samem vzgoju otroka. Prav tako v polje medicine vstopi tudi spolna vzgoja. Tako se zaščita, zdravstvena zaščita otrok skozi prvo polovico 20. stoletja vse bolj krepi. Tako da po drugi svetovni vojni skrb za otroka nekako je na prvem mestu družbene odgovornosti, kar je značilnost ne le kapitalističnih držav, ampak tudi socialističnih držav, ki razvijajo prav ta kult otroka, ki je bilo prisotno pri nas. Ta naš socialistični model, ki je omogočil zdravstveno varstvo za vse, pravzaprav zdravniku omogoči, da posreduje zdravstveno vzgojo otroka najširši populaciji, se pravi vsem segmentom v družbi, se pravi, da mu približa higieno, jo osmisli, da jo začne prakticirati, postane del njegovega vsakdanjega življenja, njegova vsakdanja praksa, kar ima za posledico poleg ostalih dejavnikov, ki jih za sabo potegne razvoj medicine in družbe, da se v sorazmerno kratkem času v drugi polovici 20. stoletja zelo rapidno pade umrljivost otrok, sploh v prvem letu življenja. Po drugi strani pa se po drugi svetovni vojni srečamo z novimi pogledi na vzgojo. Se pravi, sodobnejši pogledi, ki so manj disciplinatorni, ta razsvetljensko načelo vzgoje se umika v zadnje, v spredje prihaja nov tip, bolj odprt pristop v vzgoje, poudarja se individualnost otroka, poudarja se njegova sreča. To govorim, vse to izražajo zdravniški članki. Poudarja se tudi na uživanju staršev z otroci, se pravi, da imamo tukaj že prisotne elementi permisivne vzgoje. Po drugi strani pa razvoj medicine, ta hiter in intenzivni razvoj medicine povzroči to, da se medicina vse bolj specializira, se pravi, da se odpirajo nova specializirana področja, kot je pedopsihiatrija in mentalna higiena, ki obravnavajo otrokovo vedenje in tudi posegajo v samo vzgojo in zdravstveno vzgojo otroka, kar pomeni, da medicina po eni strani dobi popoln nadzor nad družino. To pomeni, da strokovnjak skupaj s starši in vzgojitelji spremlja otroka do njegovega postopnega osamosvajanja. Torej, otrok vse bolj postaja predmet znanstvene obravnave in starši s tem izgubijo popolno avtonomijo v vzgoju otrok. Vse so na njih podvrženi svetom raznih specializiranih področjih, ki sem jih prej tudi omenila. To pa odpira novo področje tematiziranja, ki ga je vredno komentirati za naprej. In sicer, da se medicina s svojim hitrim razvojem in vse bolj tehnicističnimi pristopi
vse bolj oddeluje tudi od človeka in pa starogrškega razumevanja njene vloge. Glede na to, da se še vedno opira na Hipokratovo besedo. In sicer za nasveti, ki naj bi medicina poskrbela, da človek lahko razumno živi, od tega se oddeluje in se po drugi strani posameznika vse bolj priklene na sebe. To pomeni, da je posameznik vse bolj odvisen od njenih nasvetov, hkrati pa ga medicina tudi nenehno nadzoruje. Hvala lepa. Hvala lepa kolegici Senti Javnik za ta stoletni sprehod. Se vam je porodilo kakšno vprašanje? Vas je kakšna trditev vznemirila? Jaz bi tukaj sem nekaj dodala, da kar se tiče, no sebi ste imeli, mislim, to za zdravniki, da tudi na šolah je bilo, se je bilo pazi ta poudarek na tej zdravstveni vzgoji in to v bistvu v kronikah. V šolskih kronikah navajajo, pa tudi, mislim, dokumentirajo, da so bili otroci cepljeni proti kozam, pa pregledani, pa zdravstveno stanje, pa stanje higijene, ne. To so tudi učitelji v bistvu v tem smislu imeli eno vlogo. Ja, saj to ni bilo v bistvu vaše področje, ste imeli se zdravniki, ne sem tu. Ja, tudi v šolskem muzeju, ko se gremo tiste učne ure, je ena od začetnih tem tudi pregled, higienski pregled, tako da je to ena stvar, ki jo sledimo. Ja, proti ušem so se tudi po skupno bolj. Ja, stvari, ki so bile več takrat aktualne oziroma najbolj problematične. Zdravstveno stanje otrok do katastrofalnega stanja, zdaj recimo je pač en slajd, ki pač časovno je šlo skozi, da bi vse razložila, ampak tukaj recimo lahko pogledate statistiko ali recimo nekaj številčne primerjave v času glede umrljivosti otrok v prvem letu starosti, zakaj je potem tak poudarek na pravilni negi in prehrani. To so pač posledice napačne prehrane, se pravi kravje mleko, polnomasno, otroško telo nima razvito prebavo, da bi lahko prebavljala polnomasno kravje mleko, s katerim so pač hranili otroka, ker je pač že zaskrbelala in pač ne imela časa dojiti otroka in so pač zdravniki, ki so opozarjali na dojenje otroka, in to je bil velik problem. Tako da vidite, da je recimo leta 1954 je konkretni padec umrljivosti otrok v prvem letu starosti, le še 5 primerjavi, se pravi več kot 2-krat manj, kot pa manj od 30 let nazaj. Ta vloga higiene je seveda zelo pomembna, ampak potem pa pač pride do tega preobrata, delovanje medicine, ki pač ohrani svojo vlogo in v bistvu zelo to odpira dileme za naprej. To je zelo področje. Kako to, da je pa prav Dunaj, kot ste omenili, center pediatričnega znanja v Evropi? Ne Pariz, ne London? Zdaj, to je že 19. stoletje. Recimo prva otroška bolnišnica je nastala v Parizu. Ampak zdaj v medicini pač obstajajo različni centri znanja, gre za več centrov znanja, kjer se poslužujejo tudi različnih idej, oziroma medicina do 19. stoletja je operirala z raznimi idejami in v bistvu ni bila preveč oprijemljiva, kar se tiče znanja in vse do razvoja mikrobiologije. Ampak medicina je splošno, Dunaj je splošno znano,
da je v 19. stoletju postal ne samo pediatrija, ampak sploh medicini izjemni center, so tudi velika imena, so recimo bila prisotna na Dunaju. Ampak Dunaj je recimo za Slovence več pomembno, zato ker so se tam zadrževali. In kar se tiče otroške bolnice, so tudi recimo samo zgradbo, kako je bila zgrajena otroška bolnišnica, so recimo te standarde postavljali in Van Svieten za svojimi reformami, sanitetnimi reformami, no zelo široko področje, veliko stvari od zadanja, ki pač razlagajo, zakaj je medicinski center. Jaz imam še eno radovedno vprašanje. Ta razvoj šolskih zdravnikov, je to stvar druge polovice 19. stoletja? Ali? Šolska medicina nasploh, mislim, da se ta vloga medicine pri otroku se še toliko bolj zdravstveno vzgoj otroka se še toliko bolj poblizu obveznim šolam. Takrat se vzpostavi funkcija šolskega zdravnika. Pri nas konkretno je bila na začetku 20. stoletja, mislim, da je 1907-1909 v Ljubljani ustanovijo to inštitucijo šolskega zdravnika, ki ima nadzorovalno funkcijo, se pravi, da se začne vsa medicina v osnovi deluje zelo policijsko, se pravi, da hodi na teren in preverja kakšno stanje, da lahko potem izda ukrepe. In recimo šolski zdravnik je ena taka nadzorna funkcija, ki je potem dajo glede na stanje zdravstveno stanje otrok in potem pripravijo pravila zdravstvene vzgoje. Še nekaj, kakšno je pa imel vlogo ta šolski zdravnik pri ugotavljanju, ali je otrok sposoben za šolo ali ne? Spet je to, kaj se sledi. Zdaj, kako je to v praksi potekalo, se s tem nisem konkretno ukvarjala, ampak je bilo že v samem programu dela šolskega zdravnika, že se je tudi že omenjalo, da v bistvu kontrolira oziroma preverja otroke, ali so sposobni za šolo ali ne. Vloga je bila nastavljena. Zdaj, kako se to izvaja? Ja, od začetka. Hvala lepa. Še eno vprašanje imam? Je slovenski prostor v ustanavljanju otroških bolnic zaostajajo oziroma slovenske dežele zaostajajo če so za drugimi avtobuskimi deželami. Ali je ta razvoj še kar se tiče idej, ki so bile prisotne in so se širile, pa tudi recimo ustanove, recimo otroško zdravstveno varstvo je v 19. stoletju in potem prva polica do prve svetovne vojne je bilo to vse na karitativni ravni. Se pravi, ideje in pa neko dogajanje je bilo prisotno, mi smo zaostajali recimo za Dunajem ali za ostalimi deželami znotraj monarhije. Ampak gre za to, da je bilo namenjeno zelo malemu segmentu recimo otrok. V osnovi je bila prva otroška bolnica, mislim, da je 1865, se pravi nekaj desetletij za Dunajem ustanovljena, je bila namenjena izključno za zdravljenje revnih, oboženih otrok in sirot. In imela je 12 postelj recimo na začetku svojega delovanja. So bile zelo malo žute, gre za to, da pač neka ideja, neka praksa se je začela izvajati in širiti. Gradivo v tej bolnici je tudi v Sloveniji. Obstaja celko. Ja, sem ga zadnjič pregledovala, to gre predvsem za bolnišnične knjige, sistematične knjige, se pravi, da gre za popis otrok, ki so se zdravili in so v bistvu samo osnovni podatki in pač bolezni, zaradi katere se zdravili, ki pa pač tudi večkrat ni pravilno podana, zato ker diagnostika še ni bila razvita. Hvala lepa. Se lahko naši prvi predavateljici zahvalimo za njen prispevek.